ploščice ali trombociti imajo vlogo pri strjevanju krvi. Na mesto strjevanja krvi napravijo čep, ki se obda z mrežo koagulacijskih beljakovin. Število trombocitov se prav tako močno razlikuje glede na starost, glede na to, ali je imel otrok nedavno prebolelo okužbo oziroma če je slabše hidriran. V primeru, da je število trombocitov kronično zvišano, to imenujemo trombocitoza, takrat glede na stopnjo le-te, torej glede na to, koliko je za starost povišan, kolikokrat je za starost povišana vrednost trombocitov, ocenimo, ali je le-ta toliko povišana, da je otrok zaradi tega nagnjen k povečanemu strjevanju krvi oziroma k spontanem nastajanju krvnih strdkov. Tako da se potem za individualno obravnavo in terapijo odločamo glede na točno določenega posameznika. V primeru, da je njihovo število zmanjšano, prav tako poskušamo opredeliti, ali gre za neko akutno, ali gre za kronično dogajanje in podamo staršem ustrezna navodila.